Nas bodo politiki rešili? Jaz pravim, da nas bodo rešili samo novi politiki, ne? Torej tisti, ki zdaj nastajajo kot upor. To, kar je zdaj v parlamentu, ni vreden eden, ker je not, da podaljša mandat. Tudi eden ne. Ker to je vse to je čista izdaja naroda, če mene vprašate. In pozicija in opozicija niso vredni, da en stol grejo v parlamentu, ker so vsi prodani velekapitalu. Čas je, resnično, jaz vedno pravim, kaj ta narod naš slovenski naredil, ko je bila leta 1941 agresija najmočnejše vojaške sile na to deželo, Nemčija takrat, pa se je že zasedla celo zahodno Evropo, ona je bila že lastnica Belgije, Holandije, Danske, Francija je padla. In potem ta armada prileti v Slovenijo in se tam bogi mali narod upre. To je nepojmljivo, da se je sploh kdo drzno uprt vele sili takratni. To je tako, kot da bi zdaj, ne vem, Amerika itak nima tazega značaja vele sile, kot je takrat Nemčija imela, ki je rušila vse pred sabo. Amerika je bolj, da so banki, pa bolj na kokainu kot vojaki, ne se vemo. Šminkirajo po vogalih, to je vse skupaj polomija od vojske, ampak pač taki so. Ampak zdaj, ko imamo pa opravka z biološko vojno, pazite, zdaj ne rabite več bombnikov pa tankov, da imaš ti, se izmišljaš virus in pokoriš narod. Ga prestrašiš, da bo umrl, zapreš občine, kekšen upor bil. Zdaj se bo podržil benzin, zdaj bo država, a ste videli, kaj so naredili? Subvencionirali bodo zdaj goriva lih do volitev. Tako da bo zdaj cena zamrznjena, naslednji dan po volitvah bo 5 evrov liter, ne vem, koliko bo, ampak vse bo zdaj zamrznjeno do volitev, torej vsaka evropska država bo zdaj imela, mora pripeljati garnituro, ki bo nadaljevala pač Davos, in bodo pozorni, se to dogaja, torej vidimo, da teorija kaosa, kajti oligarhija vlada tako, da naredi kaos, naredijo razsulo družbe in potem isti, ki so kaos naredili, pridejo kot rešitelji. In tudi rečejo, ja, hvala Bogu, da imamo take pametne voditelje, zdaj so nas pa rešili. Recimo, v jeseni se predvideva, analitike resno predvidevajo bankrot svetovnih borz. Itak hiperinflacija je taka, da jo skrivajo, borze se lahko razsujejo, prihranki bodo totalno ogroženi ali pa blokirani na bankah. In kaj se bo zgodilo? Univerzalni temeljni dodatek. Obšla bo država, evo, oni so zamočili bankiri, bodo tako naredili, mi vam pa zdaj nudimo vsakem 800 evrov na mesec, UTD-ja, in bo folk rekel, kakšna dobra oblast, Bodo pa te isti, ki so prej razsuli sistem, ki so vse pokradili, bodo pa šli potem kot rešitelji z natiskanim denarjem, S tem jasno bo to pogajevali z kodo, Ja, seveda ne bodo vsi dobili tega denarja oziroma tega dodatka. Ja, seveda, Hočem, da prevare se bodo sledile ena za druga, zdaj so volitve pred nami. Kakšno možnost imamo na teh volitvah? Če se bo teh 10 ali koliko frakcij, ki so v neke vrste uporniške frakcije, uspelo premagati egoizem svojih velikih voditeljev, in se povezati v neko fronto narodne rešitve, kar kot temu rečemo, jaz garantiram, da imajo najmanj 40% glasov v deželi. Če bo pa vsak po svoje soliral, pa še v parlament ne bodo prišli. Zdaj vam povem, z vsem, ki sem imel upravka do zdaj, vsem to ponavljam. To sem ponovil v Kavčiču, to sem ponovil v Kosu, to sem ponovil v Šorliju, to sem ponovil v Esmeraldi, vseh teh frakcij, ki so, če se ne boste povezali v enotno fronto, boste propadli, noben ne bo pa šel v parlament. In kaj ste naredili? Nič. Se pravi, tu je treba narediti nivo, ne vrtičke. Ja, kar orang nivo in vsak se lahko noter najde. Jaz mislim, da nikoli, da nobena država trenutno v Evropi nima takih šans, da ta kontraopcija zmaga, kot jo imamo mi zdajle.
Kajti mi imamo rekordno število necepljenih v Evropi, to veste? Rekordno. Čeprav so nas zmerjali, da smo nekulturni, da smo idioti, vse so nam rekli, ampak ta narod je s tem dokazal, da ima pogum, kljub vsem pritiskom, kljub vsej strahovladi, kljub vsem grozovitim stvarem, pa blokadam, nisi smel nikamor jeti. Mi smo takrat, ko sem prej govoril, ustanovili parke svobode in smo ustanovili vse te stvari, da smo se želeli povezavati. Torej, slovenski narod je že naredil svojo osvobodilno fronto, ker je odklonil cepljenje, ker so ljudje prepoznali, da je to velika prevara. In so premagali strah. Jaz nikoli nisem obsodil tiste, ki so šli cepiti. Jaz verjamem, da še danes 95% populacije slovenske je prestrašene in da se uklanjajo vsem zahtevam oblasti, ampak to so zame ljudje, ki jih toh ne tangiram, se z njimi ne ukvarjam, jih ne prepričujem v nič. So se tako odločili, njihova inkubacija bo del trajala, oni bodo morda čez let kapirali, kaj se jim je zgodilo. Zdaj pa od njih pričakovati preveč. Cilj je teh 40% umestnih, ki so labilni. Mi smo prepričani v svoj prav, nas je tudi nekako 25%, teh 40% v sred je pa tisti, ki bo prevagalo. In med temi, kakor jaz opažam, je veliko tistih, ki so bili trikrat cepljeni, pa imajo težke težave zdravstvene in se počutijo prevarane in nategnjene in izgrane, so tudi volilci zdajle te skupine, ki bo upor pelala. Tako da jaz sem suvereno prepričan, če bi se vse te skupince povezale v enotno fronto, cajta pa ni veliko, ima 10 dni, da se to preglasi, pa da se reče ljudem, mi smo ti, ki bomo uredili in zahtevali in uspeljali suverenost naroda in oblast naroda nazaj in afirmacijo ustave, tako kot jo imamo, ker je ustava čisto v redu, samo je povožena. Izgarantiram 40% volilnega telesa, da so volitve dobljene. Zdaj le garantiram. Če bodo pa vsak po svoje solirali, pa Bog pomagi. Slovencem in tako naprej. Kaj mislite o tehnični vladi? Najslabše. Najslabše. Ja. Kajti tehnično vlado imate v Italiji, tehnično vlado vodi največja baraba evropskega bankirstva, Draghi, ki je bil šef Evropske centralne banke. En od barab, ki je vodil povzročil finančno krizo 2008 in ki je Italijo spremenil v polje največje strahovlade. Jaz poznam par Italijanov, ki so mi rekli, da ne prepoznajo svojega ljudstva, kako je zmanipulirano in prestrašeno. In ena moja znanka, ko se dobivamo vsak let iz Hrvaške Istre, je prvo Hrvatica, torej Italijanka, ampak je Hrvatica po duši, je kupila stanovanje v Trstu, zato da ima več kulturnega udejstvovanja možnega, ker je ljubiteljica teatra in opere in tako naprej. Je rekel, da ne prepozna Italijanov, tudi še ena od teh. Kakšna strahovlada je v Italiji bila? To je bila tehnična vlada. Tehnična vlada so vedno tehnokrati, to so vedno imenovani od neke klike, ljudje jih sprejmejo, hvala Bogu, te pa ne bodo korupcije zganjali, oni so pa tehnokrati, je pa se ravno transhumanizem, pa to smer, v katero nas potiskajo, torej v smer genske tehnologije, genske modifikacije človeka, v smeri digitalizacije, vse to so tehnokratske poteze, vse to oni hrepenijo po tehničnih vladah, da bi to lahko upeljali. Torej njim je noro, da nazaj zavlada demokracija, kajti to je njihova strahovlada, njih je naša demokracija. Zato je naša edina varianta, da postavimo demokracijo, tisto, kar jo poznamo, torej predvsem pa na lokalni skupnosti in potem tudi na nivoju države, ki mora biti suverena. Torej, to je moje mnenje o tehnični vladi, ki je eno gnilo, kukavičje jajce, ki lahko do konca uniči državo. Glede tega povezovanja se strinjam,
predvsem po izvolitvi v parlament. Meni je bilo zanimivo, ko sem poslušal Stojana Habjana, če ga poznate, to je iz Prekmurja. Njegova razlaga je bila zelo zanimiva in sem si rekel, lega, pa se res. Njegova razlaga je sledeča. On meni, da je boljše, da v času pred volitvami nastopi 4-5 skupin močnih, ki vsaka pride v parlament. To pomeni vsaka s svojimi 7 ali 10%. In potem je to temeljil s tem. Prvo, če smo vsi na enem avtobusu, ga laže uničijo. Ne more nas uničiti pa, če smo v 5 avtih, ne? Torej ta veliki. To je ena. Druga. Recimo, javna soočenja so še vedno kar močni element in neparlamentarne stranke in pa skupine imajo na voljo samo 1/3 časa, kot imajo parlamentarne stranke. To pomeni, če imajo velike stranke po 6 minut, imata 2 minute. In če smo združeni, imamo samo 2 minuti. Če nas je 5, imamo 10 minut. Tako da, moje mnenje je, da bi bilo zanimivo pozvati vse skupaj, da vsi nagovarjamo volivce, da v bistvu vsi imamo isto nekako namero, kljub temu pa, da še volivci kljub temu lahko izbirajo. Da ne vem, kako mnenje je pa vaše o tem. Točno to, ko ste rekel, jaz sem govoril s Habjanom, so tudi prijatelji že od dolgih let nazaj, ko smo imeli borbo proti elektrarnam, da bi Muro uničili, ne se veste, koliko se je Habjan tam angažiral. Torej, Mura bi padla, 6 elektrarn bi Avstrijci financirali, nam bi uničili reke, elektrika bi šla pa v Avstrijo. To so naše barabe hoteli tako pogodbo narediti. No, skratka, poznava se so odlična prijatelja, nazadnje se skupaj v Mariboru, ki je bil ta miting tam, ne. En pogled je v redu, sam paste nekaj. Jaz sem predlagal, da se formiramo 2 grupaciji, ne v eno, in te 2 grupaciji lahko ta razpon raztegneta, ne, da bo ta večji horizont, širši horizont volivcev pokrile kot ena sama in s tem, da je ta skupno polje preklopa, torej ta presečna množica obeh grupacij, tisto, kar bo večina volivcev potegnilo, ne, te levi pa desni, mečkam potegnjene v ekstreme, bo pa še tiste, ki so malo labilni, not prevleklo. Torej, jaz skozi predlagam, da je veliko bolj, da gremo v 2 skupini, ne, kot v eno, in da je to tudi boljš, kot če nas je 7 ali pa 6 skupin, kajti potem bo problemi so volilci, jaz vam povem nekaj, ljudje bodo hoteli imena vedeti. Mene zdaj le sprašujejo, koga ne sploh volim, zato ker so, recimo, jaz sem tudi s Kosom imel pogovore, velike, je rekel, on ima neko čisto drugo fikcijo, ne, pravi, se bodo imena tam, ne, sem rekel, ljudje zdaj le hočejo vedeti, kdo bo tam na listi. Koga, oni hočejo zdaj le vedeti, koga ne obkrožam. Veste, ne smemo zgubiti stik z ljudstvom, ne, ljudstvo je tisti temelj, ki bo odločalo na koncu s svojimi krogci, ki jih delati na listke, ne. To se mi zdi zelo pomembna stvar in če sta 2 grupaciji, ki imata presečno množico in vsak svoj ekstrem se lahko potegne, lahko zajamemo veliko več ljudi, tako da se mi zdi, da je to boljše. Dejstvo pa je, da te stranke, ki so zdaj etablirane, tudi opozicija nima kaj več povedati ljudem. Janša je itak podpisan, ker on bo zdaj dobil sinekuro nekaj v tujini, verjetno bo dobil kakšno službo v NATO paktu, da boste kar videli zdaj, ko bo itak na volitvah ne bo šel not, ne. Tole, ki pa zdaj opozicija, je pa itak podna. In tukaj ena dobra grupacija tegale, ker zdaj nastaja v Sloveniji, lahko naredi tak preboj, da bo se bliskala po Sloveniji gor in dol, ne. Tako da to je moje mnenje, zdaj sem falil, ne vem, ampak jaz zelo poslušam ljudi, kaj komentirajo, kaj govorijo in sem tudi Kosu rekel, ne, premalo imaš stikov z ljudmi, preveč si odmaknen, ne komuniciraš, nimaš načina komunikacije z ljudmi. Tudi kot sem rekel, tudi Kavčiču, Blažu, ki je čudovit intelektualc, izjemno širino, bil je predsednik državnega sveta in mandat, tudi enega pikce greha nima. On ima pa neko paranojo, da so vsi neki, da so noter elementi, ki so umešani od zunaj, pa ima problem s prioritetam in sem tako rekel, da nehi mešati vse, ker ljudje ne bojo zdaj razpravljali, ne, recimo o tem, a so sploh virusi obstojajo ali ne obstojajo. Ne? On hoče iti s tem ven, virusov ni, smijo, da ser, ker te bodo požrli.
pusti virusa na mir, to je pol debata lahko. Ti moraš ljudem povedati tisto, kar boš dal ljudem, da ti dajo glas. Ne zdaj debate odpirati, so virusi ali niso virusi, to je čisto znanstveno vprašanje. Ne? Torej govorimo o tem, da so ljudje po en stran zelo sposobni nekaj organizirati, po drugi stran imajo pa take fejlere, ki so smešni. Zato je edina varianta, da se to poveže v neko skupino in da skupaj nastopijo. Ne? Jaz predlagam, sem že tle rekel gostitelju, da bi 2. aprila, ko izide ta zbornik, tlele pripeljali vse te frakcije skupaj. Da se vse te frakcije tle dobimo, da je predstavitev knjige element, ki povezuje vse, kajti noter je 18 avtorjev, not so in od te uporni doktori in uporni učitelji in uporni pravniki, ne, vse to je not nastopa, vsi smo svoje prispevke dali in ne bo samo avtori tle, mi bomo apelirali, da ne bo v tej domačiji, v tem prostoru vse te frakcije svoje predstavnike pošljajo in da se tle podpiše zaveza o skupnem nastopu na volitvah. Ljudje hočejo imeti eno vizijo, kako Slovenijo vrniti slovenskemu narodu, ki je ukradena. Ne? In samo to je treba povedati. Mi bomo postavili suvereno deželo tega naroda in prva stvar je, da ustava začne veljati. In to bodo vsi razumeli. Mi ne rabimo nobenih programov, koliko jih oni delajo, ne vem koliko strani, ki jih itak noben nabere, vse veste, da ne.